Živjo, sem Bojana, učiteljica joge. Pokazala vam bom različico pozdrava soncu, ki krepi imunski sistem in krati poživlja celo telo. Kole lepo stojim, za stolom se primem na slonjala, stopala lepo trdno na tleh, v širini bokov, trdica usmerjena navzdol, rahlo aktiviran spodnji pas trebušnih mišic, srce je odprto, ramena sproščena. Globoko vdihnem od popka navzgor, dvignem roki gor, pogled v dlani. In z naslednjim izdihom roki spustim na slonjalo. Še en vdih in z izdihom desna noga stopi daleč nazaj. Globoko vdihnem, dvignem desno roko gor, pogled navzgor. Izdih. Dlan odložim, stopim z levo nogo nazaj. Iščem dolgo hrbtenico, stopala trdno na tleh, prizemljujem cele noge, ohranjam dih, še en dih in počasi odprem oči, dih pogled naprej, izdih desna noga naprej in vdih levo roko, dvignem vzgor, skušam še bolj se odpreti prsnem košu. Še en vdih in z izdihom stopim naprej in globoko vdih, še dolgo hrbtenico, izdih, roki odložim.